είμαι η Νίνα Τσίρχαρ, σαν στη Κάρκα. Σήμερα είχαμε μισθού, εις πιούκε, 10 μινούτ στραν. Τακόντα σαν σβόιο πότ ζαξήλα ο πιούσκη основνή σχόλη. Σχόλα ναι πα потім надалевала у Нови Горици, ин сицер на гимназии, смер, ликовна смер. На то сам се описала на Академия у Любляни, ker sem zaključila diplomski in na to še magisterski študij slikarstva. Tu se predstavljam z razstavo pod naslovom Vmes in sicer gre za razstavo prvo tovrstnega tipa, ker se predstavljam z risbami, oziroma tehnično gledano niso risbe, temveč dela na papirju. Tehnika namreč ostaja akril. Razstava je nastajala zadnji dve leti in sicer gre za dela na papirju. Tematsko se še vedno navezujejo na bivanjsko tematiko, s katero se ukvarjam že zadnjih nekaj let, vendar se je moja tematska usmerjenost tu premaknila proti notranjosti. Torej, prej sem proučevala bivanjsko arhitekturo od zunaj, predvsem fasade. Sedaj se obračam na intimo, na notranjost, na interjer. In sicer z deli sem začela leta 2020, torej med karanteno, kar se v samih delih tudi pozna, zaradi tega, ker se je ves svet obrnil nase, navznotraj, se skrčil, tako so se skrčila tudi moja dela. Tako da na večini so predstavljeni elementi iz mojega bivanjskega okolja, ne več iz tujega kot prej, temveč iz mojega lastnega. Dela so zelo izčiščena in predstavljajo v bistvu samo detajle. Ne predstavljam celote, temveč zgolj izsek, ostalo prepustim domišljiji oziroma asociacijam. Sama dela se v bistvu igrajo s tem volumnom, prisotnega in odsotnega, s tem drobljenjem v bistvu tega, kako svet ni več zanesljiv, kot je bil nekoč, temveč je sestavljen iz drobcev, na katere se ne moremo več zanesti. Gre za tri dela, ki v bistvu se ukvarjajo s ponavljanjem, kot je zelo očitno. Gre za tri enake motive z rahlimi spremembami. Zopet se ukvarjam s tem ponavljajočim ritmom, ki se nam je v koroni zelo, smo se zapletli vanj. Tako da je iz tega vidika zanimivo, iz drugega pa tudi čisto vsakdanjega. Stvari, ki jih imamo doma po stanovanju, so vedno postavljene, določene na istem mestu, vendar to ne pomeni, da jih vsakič vidimo isto. Tudi zapomnimo si jih ne isto, če bi nam dali za opisati en predmet enkrat ali pa ob nekem drugem delu dneva, drugi dan bi ga drugače videli. Tako da se tudi s tem ukvarjam. Drugače pa gre za izsek iz mojega prejšnjega ateljeja, na katerem sem imela fotokopije starih mojstrov. Tako da so v bistvu to slike iz mojega zida. Eno od naslednjih del, ki vam bi jih predstavila, je tale slika in sicer gre za upodobitev mojega ateljerskega stola, ki se v mojih slikah ponavlja. Imam že kar nekaj del, na katerih je upodobljen. Stol sam je sicer zelo star slikarski motiv, najbolj znani primeri so najverjetneje Van Goghovi stoli
In gre vedno za to nekakšno upodobitev človeka brez njegove prisotnosti. Stol je namreč vedno ustvarjen po človekovi podobi, torej po človekovem telesu. In če upodobiš stol, vedno nekako ga asociraš s človekom, čutiš človeka, ki je na tem stolu sedel. Zato je vedno zanimivo se ukvarjati s tem motivom in z asociacijami, ki jih povzroča. Svoje dela večinoma baziram na fotografijah, včasih so to fotografije, ki jih najdem na spletu, na tej razstavi pa gre izključno za fotografije iz lastnega arhiva. Ena od primerov je tudi tole delo in sicer gre za fotografijo iz mojega lastnega stanovanja, ki se v bistvu nekako ukvarja z ujetim časom. S tem, da tudi imam sama lastne asociacije na to fotografijo, se v samem delu zaradi same izčiščenosti izgubi in pusti prostor asociacijam gledalca. Vsi ste vljudno vabljeni na ogled razstave, ki bo v Hiši kulture v Pivki na ogled od 4. do 25. februarja. Razstava je sestavljena iz mnogo več del, kot ste jih videli tu in zagotavljam vam, da se jih splača osebno ogledati. Hvala za pozornost.